Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni, dobrodošli v družbi z Jezusom. Okoli 30 tisoč bolnikov je spremljal v njihovi bolezni. Prvi bolniški župnik v Sloveniji, sedaj pa že nekaj let hišni duhovnik pri Marijinih sestrah na Dobrovi pri Ljubljani, gospod monsignor Miro Šlibar, ki je danes naš gost. Lepo pozdravljeni. Prisrčno vsi pozdravljeni. In se vam že takoj zahvaljujem za vse, ki sem vas spremljal lahko v bolnišnicah skozi teh 36 let in na župnijah, kjer sem bil. Prisrčno pozdravljeni in želim, da se imate dobro in da vam bo lepo v najinem pogovoru. Lepo. Gospod Šlibar, v čemer si bil sam skušan, lahko pomagaš skušanim, pravi Božja beseda. Vi ste dobro izkusili tudi trpljenje, tudi bolezen. Kaj se vam je zgodilo? Kar 7 let sem zasledil, da ste ležali oziroma se zdravili. Ja, ampak nekaj bom še povedal še drugega, ker je moj gospod in Jezus, katera je vdaja, se snema, in bodo naši gledalci videli in slišali, se je zgodilo tako enega jutra. Postavil sem podobo usmiljenega Jezusa, navadno vidimo sliko z žarki, belimi, rdečimi, to je bilo pa kip, in sem postavil tja zelo strogo na oknsko polico, da ne bi padel dol, in kot vsako jutro odprem okno, nisem opazil, in sem lepo, ta kip je padel na tle in se je jasno razsul na več delcev. Sem šel maševat sestram, potem pa je moje delo bilo, da sem ga poskušal to zlepiti. Zelo težko je bilo, zelo težko, pa mi je uspelo in sem dokončno podobo je dal še potem en slikar, ki je zapolnil ponovno pobarval. In za me je zelo koristno bilo to, kako se podoba Jezusa, podoba svoje smisla življenja. Tokrat tudi zlomi se razbije in moramo to ponovno in ponovno stavljati skupaj in obnavljati. In ko pride bolezen, jaz sem hvaležen tolikim, da sem lahko pomagal to podobo Jezusa, pa tudi podobo sebe, ljudi, ne sam, ampak z Gospodovo pomočjo spraviti spet na mesto. Daj zdaj lepo, kukar toliko se. Čudovito, čudovito. In kaj se je vam osebno zgodilo? V čem ste bili tako zelo preizkušeni? Že pred tolikimi leti, več kot 30-imi, ne? Pa to ni taka velika preizkušnja. Koliki so in ste še veliko bolj preizkušeni? Imel sem ja kronično vnetje črevesja, prišel sem z vojske, leto 1971 sem končal vojsko in potem prav hitro je prišlo do tega, da je prišla bolezen in sem se potem tudi dvakrat zdravil na gastrokliniki in tam sem spoznal ta prvič, kaj pomeni biti za zidovi ene bolnišnice, se srečevati z zdravstvenimi delavci in pa predvsem z bolniki. In se spominjam, veliko obiskovalcev sem tudi imel, tako da takrat se je gradilo eno most, eno temelj tudi mojega nadaljnega poslanstva. Ki ga upravljate še do danes. Odkot pravzaprav izvirate? Kje ste bili doma? Tam pod Limbrsko goro, ko poje pesem Moravčeh. Doma smo bili 5 fantov nas je bilo. Moram pa spet reči, kaj mi je vodilo tudi v moje delo v bolnišnici, da sta oba starša zgodaj umrla pri 46 in 64 letih, en brat pri 50, niti ne polnih 50, drugi 57, ki je bil tudi vsa zadnja leta tudi kuhar pri škofih na škofiji, se pravi, da sem sam tudi ob njih doživljal to, kar pripovedujem. Ja, domača družina, ognjišče, ni se tako veliko molilo, nismo bili tako pobožni, ni bil vsak dan rožni venec, ampak smo vedeli, da se imamo radi, da smo pomagamo drug drugemu, da smo videli sosede, ki bi jih lahko obiskali,
Skratka, tam sem dobil eno tisto moč in bom neko gradil, pa Gospod za menoj, da sem bil potem tudi odprt za druge. In se spomnim veliko fantov, ker 10 iz naše moravske župnije je postalo duhovnikov, tudi po zaslugi župnika, ki je takrat bil. Tako da vse to je vodilo, da sem potem se odločil tudi za malo semenišče v Vipavi po končani osnovni šoli. Za srednjo versko šolo v Vipavi, ki ste jo potem obiskovali? Ja, od leta 65 do 69, isto jutro se spominjam, ko sem ravno se obnavljal cerkev v Moravčah in je bila maša v kapeli, v župnišču oziroma v veručni sobi. In takrat je vse jokalo in mislil, da ta Miro bo šel in nikoli več ga ne bomo videli in tako naprej. Uh-huh. Ampak te solze so rodile eno veliko duhovno navezo, uh-huh, molitev in spremljanje, tako da sem hvaležen tudi tolikim, mnogi so že pokojni in vsem, ki ste takrat res me spremljali in vse nadaljna leta, da ste me tudi finančno podpirali, uh-huh, ker doma nismo bili tako bogata družina. In nikoli ne bom tega pozabil in tudi pri vsaki maši in molitvi se spominjam teh dobrotnikov. Uh-huh. Tako da bi lahko rekli, da niso bili tisti glavni inicijatori in podporniki člani vaše domače družine, da ste šli na duhovniško pot, ampak še bolj druge okoliščine, ki so vas spremljale. Ja, tudi, ampak tista ključna gotovo je pa domača in se spominjam takšnega dogodka, ko sva šla z očetom z avtobusom, še vem, modre barve proti Novi Gorici je vozo, uh-huh, in Postojni je dlje časa stal in takrat je ata rekel: Miro, greva nazaj, greva domov. Ponovno, večkrat je ponovil: Miro, greva domov. In sem rekel, jaz sem se odločil, da grem v malo semenišče v Vipavi, greva domov. No, potem je pa le ustrajal, jaz pa tudi, da sva šla naprej v Vipavo, ker sem 69 maturiral in potem se tudi po parih mesecih odpravil v drugo semenišče, drugi noviciat, ki je tako pomemben in škoda, da ga danes ni, to je vojska. Mhm. Ker sem... je bilo lepo ali težko v malem semenišču in v šoli, v Vipavi? V Vipavi je bilo zelo lepo. Zelo lepo. In se srečujemo še s sošolci. Prav malo je teh, ki niso šli naprej v bogoslovje in niso, uh-huh, duhovniki. Srečujemo se na vsakih toliko let. Tudi naš razrednik, profesor Franc Kralj, še živi v Petrovem domu, uh-huh, v Šempetru. In smo imeli pred leti zlati maturanti. Smo imeli sveto mašo prav v njihovem domu, potem restauracijo in smo si dobili tudi čepice. Smo se nabavili zlate maturanti, se spominjam takšnega prijetnega dogodka. Uh-huh. Po končanem kosilu pravi gospod profesor: a imaš še eno kapo? In sem jo vzel dol in sem lepo dal njemu. In kako je bil vesel. Tako da niste obžalovali, ja, vaše odločitve, ki je v srednji šoli že ali kaj? Ne, zelo lepo je bilo, se spominjam te kapele, prenovljena vinska klet, ampak tam smo dobivali ne vino, ampak smo dobivali vino Božje besede, uh-huh, pa Evharistije, pa medsebojnega druženja in to so nepozabni dnevi malega semenišča v Vipavi. Kje ste pa potem bili v vojski? V vojski sem bil pa potrjen za sanitet, se pravi za bolničarja. In sem šel skupaj s Tonetom Koparitom, pa še z enim zdravnikom iz Mengša, smo šli v Našice. Po 5 mesecih pa pol priprave za spremljanje bolnikov, aha, ker nisem smel videti krvi, ko sem prišel v vojsko. Sem šel potem v prekomando, kot smo temu rekli, in to v Čaplino. Tako da se malo pohecam, da sem že takrat pripravljal Medžugorje, ker je samo 20 km približno stran. Skrižal se, gledamo Čaplino na drugo stran. Ja. Tako da je bilo zelo prijetno in tam sem bil lepo
zopet v ambulanti, ki je imela tudi nekaj bolniških postelj, tako da je bila ena mehna bolnica. Skratka, Bog mi je pripravljal tako, na, že iz, do, od doma preko malega semenišča, korak preko za korakom. Vojske, korak za korakom, tudi na to moje delo, za katerega sem zelo hvaležen. Rekli ste, da niste smeli videti krvi, kaj pa danes, ko ste se srečevali s toliko bolniki, pa ste tudi morali videti kri, ne? V zadnjih letih. To je pa nebrž spet Božja milost, a ne? Kri je za odrešenje nam dana, ne, Gospodova kri. In če ima človek nekaj rad, potem se tudi tisto ugrizne, se tiste navadi in tisto potem mu je domače in vse to je življenje tako. Ne, vse sami priznate, tudi bolniki, če sprejemate to bolezen, ta križ, pa tudi tisti, ki ste v službi, je potem, gre, včasih je težko, meni tudi je bo težko. Kako pa se spominjate bogoslovnih let, pa študija teologije, filozofije? Ja, nisem bil tako, bom rekel, nadarjen, ampak šlo je vse skozi, sem hvaležen, tako da mislim, da nisem nikoli vsaj tistih letih popravljal izpita. Lepo druženje, lepa skupnost bogoslovcev, dobri profesori, skratka, mi je dalo ali pa odprlo stopnico ali pa vrata, tako da sem zdaj že okrog 30 let tudi spovednik v bogoslovju. Skratka, zopet nadaljujem tisto delo, tisto prisotnost tudi pri teh vzgoji ali pa spremljanju mladih fantov, tudi novomašnikov. Ampak takrat nas je bilo, veste, takrat nas je bilo. Malo več, ne? 62 posvečeni. Res je bil Pedro Opeka, ki je bil isto leto posvečen v Argentini. Potem smo ugotovili pred časom, da je bil tudi Ivan Žerdin, ki je škof v Peruju, tudi Janez Mihelčič v Kazahstanu je tako, ampak to, ta družba, te bratstvo duhovnikov, pa nekateri so tudi laiki, so potem odstopili, se dobivamo vsako leto in ravno v teh mesecih poletnih imamo tako srečanje tudi bogoslovcev oziroma novomašnikov, tako da se malo izmenjamo, pa vidimo, da smo vsako leto mlajši, ne? Se pozna. So vam domači župljani pripravili veliko duhovno veselico, kako je izgledala vaša sveta nova maša? Ja, nova maša je bila ravno na četrto obletnico atove smrti. Omenil sem, da nas je bilo 5 fantov in ob novi maši je ta mali bratec, Herman, imel 10 let in mi je tudi nagovoril. In tudi jasno, da smo se spomnili, da je prav na dan 4. julija umrl oče, ko je bila 4. julija tudi nova maša v Moravčah. Torej še tako mlad? Tako mlad, 46 let. In pripravili so, kot ste rekli, veselico. To je bilo takrat še bilo preprosto, ni bilo toliko udeležbe, ampak okrog 150 pa je bilo povabljenih, tudi veliko duhovnikov, ima lepe spomine, imam in lepe spomine tudi na tisti teden. Ena taka mehna anekdota, sem bil v sosednji župniji v Pečah, kjer sem že prej rad prihajal kot diakon, da sem pomagal starejšemu duhovniku. In sem tisti teden pred novo mašo preživel v Pečah. Jasno, bil je pa prvi petek in župnik te dani v Moravčah, gospod Jože Mrvar, mi je dal tudi to, zaupal mi, da sem lahko tudi obiskoval bolnike v tej fari in da tudi spovedujem. In se spominjam, ne, sem nesel baterijo v spovednico in listek, če bi slučajno pozabil besedilo od veze, da bi lahko pripravil. Ampak ni bilo potrebno. Pred posvečenjem, ob posvečenju, vsak kandidat za duhovnika oziroma že novi duhovnik doživlja nekaj posebnega, ne? Ko se tako popolnoma preda v službo ljudem Kristusu, postane maziljenec Božji na poseben način. Kako ste vi doživljali tiste trenutke in koliko je bilo v vas nekega veselja, radosti, optimizma nad tem
kar vas čaka na vaši duhovniški poti? Kako ste pa prebrali iz mojega čela, da sem dal za novomašno geslo, kot se temu reče, na novomašno podobico, stavek, njim, ki Boga ljubijo, vse pripomore k dobremu. Mislim, da sem odgovoril na vaše vprašanje. Tukaj je vse. Ne? Če imaš ti rad Boga, potem, kje pa veš pri 24 letih, kaj te čaka? Kje pa ve en, a ne, mlad fant, dekle, kaj ga čaka? Mm. Jaz vedno rečem kakšni skupini, tudi zdaj sem imel pred kratkim srečan na srednji zdravstveni šoli pri pouku etike, tam mladim povem, tudi to povem, mm-hmm. a ne, da je prav, da se to uredi, tudi zakon, mm-hmm. in pri teh letih težko še veš, kako bo, ampak predaš to spremeš, se, zaupaš in mislim, da je to vse. In potem pride vihar, tudi vreme, ni zmeraj sončno, mm-hmm. je potrebno eno in drugo, vse to je za našo vzgojo. In mislim tudi trpljenje, bolezen, vse preizkušnje vas, dragi, je tudi vzgoja, je tudi vzgojno. In tudi klicanje blagoslova, tudi za druge. Mm-hmm. In to je bogatstvo. Mm-hmm. Tudi duhovnikovo početje. Mm-hmm. Veliko lepih trenutkov, navdihujočih, veliko pozornosti ljudi in ljubezni, ko obdajajo novomašnika v tistih dneh, potem pa pridejo gospod škof in rečejo, sedaj pa novomašnik za kaplana v Sodražico. Ja, to na je Dolinsko. Suho krajino. V suho krajino. Vse poznate, suha roba in tam žlice, pa tudi kakšen medved. Pa je bilo lepo. No, tudi spet ena taka anekdota, ki je bila resnična. Že prej sva omenila mojo bolezen, ki je bila do posvečenja in še 5 let uh-huh. mojega bivanja v Sodražici. In običajno takrat smo bili posvečeni po 5. letniku in nadaljevanje smo, 6. letnik smo hodili na teološko fakulteto, ob koncu tedna smo šli pa na župnijo. Sodražica sem hodil. In po 1 letu bi moral iti na drugo župnijo. In takratni generalni vikar je rekel, kar tukaj ne ostane še naprej, sej ne bo več 1 let preživel. Pa sem potem tako še, kritično je bilo. Še drugo, pa tretje, pa četrto, pa 5. leto in po 5 letih lepega druženja z takratnim župnikom Tonetom Čoparjem, gospodinja, njegova sestra je zelo poskrbela za me tudi za dieto, tako da sem bil kakor v dobrih rokah, kar se tiče tudi glede hrane, prehrane, tako da sem ostal, 5 let še preživel in je bilo potem pa že drugi klic in drugo poslanstvo. Mm, tako da ste vi pravzaprav čudežno nekako po Božji milosti se izvlekli iz te bolezni. Imate še danes kakšne težave ali je to vse prešlo? Hvala Bogu. Bog je hotel, ne, da sem za njega. Da poskušam biti most do ljudi, jaz ne vem, nič nimam od sebe, vse je njihov dar in to sem hvaležen in je tako peljalo, da sem prišel potem v kraje Kartuzijanov, ne, nisem postal Kartuzijan, ampak to je bila Šentjernej, blizu Pleterje, pod Gorjanci, a vam zdaj lahko nekaj zaupam. Prosim. Imel sem po 25 tablet na dan. In sem vprašal svojo zdravnico, še živi, premal sem jih hvaležen, ker mi je z gospodom omogočila, da še živim. Sem jo vprašal, če lahko mečkano eno tabletko spustim, pa domači cviček, vse veste, še internajo je to. Ne. In v naslednji kontroli se je pokazalo, da je zelo dobro bila tista kapljica in tako vedno več in tablete manj in že v 1. letu sem šel na nič tablet in sem jasno bil tam s srcem 3 leta. V Šentjerneju. Gorjanci, tam tudi veliko podružnic. Ne? Vsak dan v tednu je bila ena podružnica, sem družil se veliko z ljudmi. Uh-huh. In če me vprašate, zakaj sem v bolnici, kako to, da, ali nisem bil za župnijo, kot so običajni duhovniki, kako rad sem imel otroke in mladino in zakonce in starejše. Samo v Šentjerneju je bilo 50 bolnikov za starejših za 1. petek, tako župnik kot kaplan.
Skratka, sem bil rad tam. Pa spet je bilo treba iti naprej. Treba iti, naprej. O tem bova še spregovorila. Potem ste morali iti naprej v Zagorje ob Savi. Ja, ampak Šentjernej je bilo še zanimivo. Tam so tudi Romi, cigani. In se je zgodilo, da je enkrat prišla mamica z dojenčkom takole v župnišče. V župnišče in sva imela pogovor za pripravo za krst in sem vprašal, kako pa to, da vi ne prihajate k mačenec. Pa pravi, ja, nam je to težko biti z čivili. Sem rekel, kaj pa, če bi mi sveto mašo samo za vas? In to v šaternejskem Lurdu, vse nekateri poznate. In smo imeli, parkrat smo imeli tam sveto mašo, samo zanje, v naravi, lepo. Čudovito in nepozabni spomini. Celo sem mečkeno napisal in dal prevest eni od njih in sem jih potem nagovoril po cigansko. Molinam so Džude, Molende, Rome, sem jih povabil na začetku in potem po kratki pridigi, a ste kaj razumeli? Ne, nič pravi, nisem razumel. Še pravi, nič išsko bilo, ampak je pa bilo. Je bilo. Kaj ste jim povedali na začetku v njihovem jeziku? Na njihovem jeziku sem jim povedal, preprosto, molili bomo za žive in rajne Rome. Zanimivo, da so med njimi tudi mnogi globoko verni Romi, ne? Imajo, tako kot sam, imam tudi, imajo zelo radi Marijo, radi Romajo, njihov velik praznik je v Nebosjeti. Ampak potem se je to zelo, zelo razširilo to, tudi v pastorali, tudi cerkvi na Slovenskem so veliko pozornost dali temu in še danji rektor semenišča, Peter Kokotec, je še zdaj zelo z njimi in no, nisem postal župnik za cigane, kot sem imel strah, potem ko sem bil poklican iz Zagorja, no, ampak vseeno postali ste pa prvi bolniški župnik, tako rekoč, čeprav so seveda duhovniki že skozi vso zgodovino spremljali bolnike in podeljevali zakramente tudi ob odhodu z tega sveta, pa vendar vi ste na nek način začeli neko prelomno obdobje v naši slovenski bolniški pastorali, da tako rečem, ne? Kako se je to zgodilo? Kako ste bili poklicani v to poslanstvo? Ja, prav ste povedali, ta pastorala bolnikov. Ko sem bil že omenjeno potem po Šentjerneju kaplan v Zagorju, suha les, suha roba, sodražca, cviček, grozdje, kartuzija, Šentjernej, Zagorje, ruda, a ne, rovi in tako naprej. No, in tam sem bil 2 leti z namenom, da bi postal tam tudi župnik večjih župnij, skupaj so sobrati duhovniki, ampak takrat je bila želja gospoda nadškofa, da ustanovi bolniško župnijo nadškof Šuštar po zgledu tudi Evrope in sveta in mi je poklical na škofijo, po 2 letih kaplanovanja v Zagorju, a želite sprejeti župnijo, ki je še ni. In jaz sem takrat pomislil, to bo pa za Rome, da bom celo Slovenijo lahko prevozil, čeprav se ne vozim tako rad. Pa helikopter bi rabil sploh v zdajšnjem prometu. Ne, ne, ampak sprejmeš župnijo, ki se reče, ki bo ustanovljena zdaj, bolniška župnija. In tudi zanimivo, ne? Pa ne zato, da zdaj govorim, da mi boste vsi klicali, zdaj pa vočili, ampak 12. julij je bila ustanovljena 1985. 12. julij pa sem povdaril za to, ker sem hvaležen, da sem takrat se rodil. 12. julij je bil moj rojstni dan in rojstni dan tako rekoč tudi bolniške župnije. Zakaj mi je pa nadškof Šuštar takrat poklical? Bil je 25 let pred menoj velik delavec in Bog mu daj vse dobro in zahvala za delo, ki jih je opravljal gospod Jaka Turšič, salezijanski duhovnik, in je bil vprašan od gospoda Šuštarja, a poznaš koga, ki bi ti pomagal? In se je spomnil, takrat pred 7 leti sem ga jaz obiskoval na gastrokliniki enega Mira Šlibarja,
In je povedal nadškofu in škof je zagrabil in mene in hvala Bogu, sva bila zelo velika prijatelja. Tako dolgo, ko je ležal sam na intenzivnem oddelku, ko je bil privezan zaradi nemira, zdaj veste, kako je in pravi, Miro, me imaš kaj rad, daj mi reši tega. Vezi. Sem rekel, gospod nadškof, tako vas imam rad, da vas ne bom odvezal. In takrat se je začela 85 bolniška župnija, blizu samo župljani, to se pravi bolniki klinični center, pa onkološki inštitut, okrog 2000 županov, ni bilo župnišča, ni bilo cerkve oziroma kapele. Postal sem gost v župnišču svetega Petra. Pri sosedih, ne? Pri od kliničnega sosedih, centra. Ja. Takratni župnik Jošt mi je dobrohotno vzel pod streho, tam sem imel prostore čisto ob cesti. Tako da sem bil na vsak klic zelo hiter, lahko v bolnišnici. Samo to so spomini, to ni bilo zdaj takšnega telefona, a ne, mobitela. Takrat je bila telefonska tajnica in če ste poklicali takrat duhovnika, nekateri se še spomnite, in sem poslušal. Poklicali ste bolniškega župnika Šlibarja, če želite, da obišče bolnika, povejte, kdo je bolnik in kdo naroča obisk. In ko sem prišel domov, tisto tajnico nazaj prevrtim in sem šel. In ste šli. Hvala Bogu napredku, da imamo zdaj, da se je dosegljiv, a ne na vsakem koncu. Verjetno je to pravzaprav služba, ki traja noč in dan. Dan in noč. Ne bom. Kdaj treba tudi zvečer po noči? Ne bom se hvalil s tem. Ne gre za to. Hvala Bogu. Res je tako, da si moral tam biti 24 ur na dan. Pomoč me je bila sama bližina kliničnega centra, pa vseh bolnišnic. Ker vemo, klinični center je ena ustanova s tolikimi drugimi, ortopedsko, traumatološko in tako naprej. In druga ustanova je onkološki inštitut. In vse to je blizu Cerkve svetega Petra oziroma župnišča, kjer sem takrat bil. Tudi, ko ste rekli, tudi po noči so me klicali. Nepozabni je dogodek sredi noči, še zdaj vem, točno tam sem stal, kliče v porodnišnici, sem pri ženi, kako se krsti otroka. Se pravi, krst v sili otroka, za katerega smo zaskrbljeni, da ne bo preživel. Sem rekel, takole pa takole. Oče ponovno še sprašuje, sem rekel, veste, jaz sem tako hitro tam, da bom kar prišel. Na kolo sedem in sem že tam bil. In v sobi vidim mamico na postelji. Nisem nič videl. Je imela enega otročka tukaj. Oče, mož je pa sedel tam na stolu, imel pa drugega. Se pravi, da sta bila dvojčka. Dvojčka. In po hitrem postopku, to, kar je najnujnejše za krst, v sili, sem oblil z vodo in izgovoril te besede, kdaj tudi vi lahko to naredite v skrajni sili. Vodo zlijete na glavco, rečete, Jože, jaz te krstim v imenu očeta in sina in svetega duha. In otrok je krščen. In potem sem se še zamudil nekaj časa pri starših. Otroka sta oba v tistem momentu že umrla. In potem te podatke o samem krstu so zapisani v knjigo, ki je tudi dobil domačo župnijo, tako da. Ta krst je absolutno veljaven, vendar moramo opozoriti naše gledalce, ki morda tega ne poznajo tako dobro, da je to krst le v sili. Se pravi, drugače to ne velja, ne? Ne. Da bi nekdo rekel, jaz bom sedaj nekoga krstil kar doma, ne? Ne, ne, ne. Ne gre to. Krst v sili. Samo v sili. En tak lep dogodek. Morda veste, da sem tudi odgovoren za svete maše na Kredarci, pri Mariji. Vse to še bova spregovorila. Pri Mariji Snežni, ampak v zvezi s krstom, ko sem spovedoval in na koncu spovedovanja pred praznikom Nebozetje pride mladenič 25 let, jaz sem pa Patrik, mene ste pa krstili pred 25 leti v porodnišnici, ker sem bil v nevarnosti za življenje. Je čudovito. In veste, takrat sva se takole objela. Nepozabno.
In potem je preživel, normalno je bilo. Vse je normalno, dobro. Vse živi. Lepo, lepo. Ja, gotovo ni na ključi pri Bogu, ne? To, kar ste dejali 12. julij, da je sovpadal ta datum z vašim rojstnim dnem, ko se je ustanovila ta bolniška župnija, ne? Gotovo je to nekako Bog za vas predvidel, to služenje bolnikom, ne? Potem ste sodelovali tudi pri ustanavljanju bolniške kapele v Ljubljanskem kliničnem centru, ne? Ja, to je res nekaj zelo pomembnega, da je telesno, duhovno in duševno zdravje poskrbljeno za bolnika. In poskrbljeno je, kar se tiče zdravstva, kukor tok, ne, lahko si rečemo hvala Bogu, je treba še v to delati korake še več. Tudi duševno, ne, so tukaj tudi psihologi, sociologi in dobri domači, za katere sem vam hvaležen, da spremljate. To je vse duševno zdravje. Potem pa duhovno. Ampak to je vse tako prepleteno, da sem bil včasih tudi zdravilc za telo in za dušo in za duha. To je tako povezano. In hvala Bogu, da smo res po 9 letih mojega župnikovanja, tako da so me kar so bratje spraševali, ja, kje imaš pa cirkev, kje pa je kapela? In sem rekel takdanjemu predstojniku, direktorju, pokojnemu že Primožu Rodetu, je pa že čas in takrat sem zelo hvaležen vseživečemu Janezu Zajcu, ki je bil takrat na Ministrstvu za zdravje, državni sekretar, ki je tudi me takrat peljal, sva našla te prostore, ta prostor, kjer je zdaj kapela leta 1994, nekako preračunate nazaj, 85 pa ustanovljena bolniška župnija. Prav po 9 letih smo dobili v kleti kliničnega centra, v kleti boste rekli, vse ste bili nekateri tam. Jaz mislim, da je bilo lepo tama, ne? Jaz imam lepe spomine, ne boš tudi vi. V kleti. Pod avlo, mislim, temelju, da je to. V temelju. V temelju vsega 8 nadstropij, tolikih bolniških sob, je Jezus sam tabernaklju bil. Pa ni bil sam. So prišli bolniki, takrat še več kot zdaj, tudi zaradi načina zdravljenja, so prišli tudi zdravstveni delavci, so prišli svojci, tam so bile čudovita srečanja, bodi si pri mašah, po maši, takrat so imeli več časa, posebej, ko je bila sobota ali nedelja, in tudi mnogi so takrat, smo skupaj molili, nikoga sem samo pokrižal, vidim bolnico, kako ste pa prišli lahko, ko ste na vozičku, imam tukaj prostovoljko, ki pomaga v kliničnem centru, in sem izrazila željo, da bi prišla v kapelo. Ona je sedela tam, ne vem, če je sploh molila, ampak kot prostovoljka je omogočila tej osebi, da je prišla v kapelo. Lepo, lepo. In tako se je v slovenskem prostoru so rasle te kapele, ne, kakor gobe pod dežjo, kot rečemo. Prav to vas želim vprašati, vi ste kot koordinator bolniške pastorale v cerkvi na Slovenskem, potem nekako spodbujali, pomagali tudi pri ustanavljanju drugih bolnišničnih kapel po raznih mestih Slovenije, ne? Ja, rekli ste že prej na začetku, da sem odgovoren tudi za druge bolnišnice v Sloveniji oziroma za to povezovanje, to koordinatorstvo z duhovniki, ne, tako mimo za informacijo, za nekatere veste, 27 je kapel, je bolnišnic v Sloveniji. In od teh je 23 imajo kapele. Se pravi, sam 4, ene manjše, tudi na tem koncu manjše bolnišnice nimajo kapele, druge pa so. In vsako leto se dobimo v mesecu v januarju. To je tudi moje poslanstvo ali pa moja naloga ali pa ne samo naloga, ampak eno prijetna dolžnost, da pokličem, da povabim vse duhovnike, ki obiskujejo bolnike po slovenskih bolnišnicah, da se mečkano sami izobražujemo, jaz nikoli ne vem vsega. In tudi oni ne vedo. S kakšnega predavatelja to dobimo, potem pa prijateljsko druženje, tudi končamo skosilo in si takrat izmenjamo to. In že omenjeni Janez Zajc prihaja tudi na ta srečanja in je vsakič
ko smo bili na srečanju, vprašal, a še kje nimate kapelo? In je povabil tistega, kot da bi šla k spovedi. Sta se pogovorila, naslednjo leto, dve, je bila že v tisti bolnišnici kapela. In sem neznansko hvaležen temu gospodu, pa tolikim drugim, ki so imeli srce, ker so hoteli biti srce, ker so hoteli, da bo srce Jezusovo tudi v teh prostorih utripalo in dajalo moči. Lepo. Gospod Šliber, vi niste le zelo povezani in se poznate s tako številnimi svojci bolnikov, za katere ste skrbeli duhovno, pastoralno, ampak tudi številnimi zdravniki, zdravstvenim osebjem. Pa me zanima, kaj vam povedo strokovnjaki v zdravstvu? Kakšen je vpliv ravno te možnosti, da imajo bolniki dostop do kapele, do živega Jezusa? Koliko to vpliva na njihovo počutje, na njihovo izboljšanje zdravja? Tukaj bom nekaj povedal, ker morda ben iz konteksta vašega vprašanja, pa bom potem nadaljeval. Se spominjam, vsako leto sem imel to navado, ob Božiču ali novem letu sem šel k vsem predstojnikom klinik, okoli 25, direktor oddelka. Preprosto, takrat so bile še take časi, da sem vprašal, a je vse v redu bilo v tem letu, so se kaj pritoževali na nas, duhovnike, se nas ni bilo veliko, ne. Ko smo prihajali, ne, navadno ni bilo nobenih težav, ampak sva zmeraj sedla, takole kot mi, da je zdaj sediva v pogovoru. In se spominjam, ko sem prišel na en oddelek, eno kliniko, je šel ta predstojnik do vrat, zaprl za sabo vrata zakleno, kateter, za katerim je bil, na one strani je poklekno, jaz tukaj sedim, pravi, jaz bi pa rad upravil sveto spoved. So bili med njimi, med zdravniki, med predstojniki tudi taki, ki so izredno čutili, verni bili, pa tudi čutili to prisotnost duhovnika in pomembnost duhovne oskrbe. Čudovito, ja. Ne? In potem tudi ostali, pa srečanja z navdelkih, z medicinskim sestrom, strežnicami, zaposlenimi, pa magar tisti, ki je vozil hrano, ne? To smo se zelo dobro srečevali, pa za zdravniki. Tudi če ni bil veren, ne? Se spominjam, to je, spada gotovo v bolnišnico, da nekdo želi upraviti tudi sveto spoved. In veste, v sobi, kjer so tri bolnice, kako je to težko. In tako da je včasih sem rekel, no, ker si pokrite s polštrom, da je druga lahko. Včasih je tudi medicinska sestra odprla ambulanto in sva tja šla. No, enkrat sem pa spovedoval, prav tam, ko sem jaz ležal, jasno, kasneje. Sem spovedoval in pride predstojnik spet te klinike mimo, pa pogleda, pa pravi, pri meni se oglaste. In sem opravil tisti zakrament tam na hodniku s to ženo in sem potem šel v njegovo pisarno. Misleč, da bo nekaj mi morda oporekal v mojem delu. Pravi, veste, to je pa tako veliko in pomembno delo, ki ga opravljate oziroma bolniki sprejemajo, vam bom dal tale ključ in je tala sobica vaša do nadaljnega in boste lahko tukaj z njimi upravljali spoved. In tako, prav na tej kliniki imam lep spomin nekoga v odraslih letih, ki ni prijel nič sakramentov, sva se mesece in mesece, ki je dolgo ležal v bolnici, pripravljala na zakramente in vem, nepozabno, tista veliko noč popovdne je on prijel vse zakramente. Čudovito. V imenu Kristusa vas prosim, spravite se z Bogom. Smo danes poslušali v Berilu na praznik Marijinega brezmadežnega srca, ko to snemava, to vdajo. Kako je bilo v odnosu z bolniki, z njihovimi svojci v teh letih? Ste se srečevali tudi s težavami na tem področju. Namreč ljudje bi najraje veliko krat čakali na zadnji trenutek, ko že nekdo prestopa v ono stranstvo, ne da bi pravočasno priskrbeli duhovnika svojemu bolniku. Ja, ko ste omenili današnji evangelij, je tudi stavek, pridite k meni vsi,
ki se trudite in ste obteženi, in jaz vas bom poživil. To pa ne velja, ko ste umirili, zdaj samo za konec, ko je nekdo že morda odsoten, ko se vi ne čakate duhovnika, a ne, da bi prišel samo ob koncu v bolnico k vam ali pa k vašim ali pa na dom. Že poprej, ko se zavedamo, kako čudovite so besede, kako tolažilna je Božja beseda, da ne rečem sama Evharistija, samo obhajilo, ki ga lahko prejmemo. Ker se zgodi, da potem res, če čakamo do konca, ne moramo več prijeti svetega obhajila. In to je gotovo veliko pomankanje. In zato vedite, sam sem že 6-krat prijel zakrament bolniškega maziljenja. Pa sem še tukaj, pa še hodim, pa še na Kredarco grem, pa v Lourdes romamo in tako naprej. Hvala Bogu. Torej, ta zakrament ni za smrt. To je drugi zakramenti. In ne bojte se duhovnika. Papež, sveti Janez Pavel II. Če kdo kaj ve, kaj je on povedal, a ne, ko že v samem izbiri za papeža in postavitvi, ne bojte se Kristusa, ne? In mi dva se tukaj tudi pod tem naslovom pogovarjava. In sva oba verna, imamo oba rada Jezusa in toliki po naših domovih. Morda so nekateri mečkano zakrili, prekrili to, ampak v njih je. In to držimo. To, kar so nam starši dali, držimo. Tudi, če so taki časi. Treba je delati na tem, da ostanemo, jaz pravim, to, kar smo prijeli, da ohranimo in podarimo tudi naprej. In mislim, da je leto družine, leto svetega Jožefa je taka priložnost, ne, da naj se to poda, naj se to širi, naj to ohranjamo naprej. Gospod Miro Šlibar, kaj more storiti kristjan za svoj blagor, za svoje ozdravljenje, za svoj duhovni napredek in blagor, če zboli, če težko zboli? Veste, tudi moji najbližji, ti Miro, kako pa ti cel dan hodeš po okrog bolnikov, pa to lažeš? Jaz pa rečem, a ne, se ste začutili, nikoli nisem imel kakšne velikih besed to lažbe. A pa preprosto sem bil poleg. Jaz imam zmeraj zgled Marijo, ki je bila pod križem. Je zelo veliko govorila. Tih je bila. Bila je poleg. In tako tudi jaz vsej skromnosti, ponižnosti, pa tudi neznanju, kako naj jaz razlagam, zakaj. Zakaj otrok? Zakaj je mlada oseba? Zakaj zdaj COVID? Zakaj to? Priprosil sem tam, imam en stavek, ki ga zelo pogosto apostol Pavel Kolešanom je zapisal. Kar manjka Kristusovim bridkostim, mi dopolnujemo za cerkev. Na svojem telesu. Ja. Mi dopolnujemo. Se tukaj se zdaj lahko kdo vpraša, a pa še kaj manjka. Gospod želi naš delež pri tem. Se pravi, mi smo z Jezusom tisti, ki odrešujemo svet. In bodite pogumni, starejši in bolni, ko mislite, da je nesmiselno vaša ležanje na postelji, vaša desetletna in kakorkoli omejenost. Poznam ljudi, ki so že po 20 let na bolniški postelji. In če jim morda tudi tale pogovor, pa domači župniki, pa domači osmislijo tudi to. Jaz mislim, da imamo potem, ne, jaz se takole, ko se peljem po Zaloški, pa vidim klinični center, tam skoraj 1000 bolnikov. Pa to je katedrala. To je katedrala trpljenja. Kaj bi se moral poklekati, ko greš mimo? Jaz mislim, da je pa priložnost tudi, a ne, da se daj spomnimo, pa morda zmolimo eno zdravo Marijo, ko se peljimo mimo. Ali pa mimo drugih bolnišnic, ki so v Sloveniji, mimo kateri greste. Tako da bi vsi začutili, tisti, ki so tam, sami, ki trpijo, tisti, ki so ob njih, in mi, ki smo njihovi svojci, ali pa sploh prijatelji, pa koga poznamo, kako bilo lepo, če
pri našem obedu, ko molimo doma, dodamo tudi morda Oče naš ali pa zdravo Marijo za vse bolnike in za umirajoče. Pred kratkim sem slišal neko osebo, ki je dejala, potem, ko sem od blizu spremljala to in to osebo, ki je bila globoko verna, zvesta Bogu, delavna, pridna na vseh področjih, pa je ob koncu svojega življenja morala tako zelo trpeti, ne grem več v cerkev. Sem se oddaljila od Boga. Kakšen Bog je to, da lahko dopusti, da nekdo, tak pravičnik, mora toliko trpeti? To ni pošteno. Kaj bi odgovorili tej osebi? Jaz bom ponovno, kot sem prej rekel, najprej bi obmolknil, pa bi pa rekel, vas čisto razumem, to je človeško. Poslušajte, nič siliti, to moram prebrati, to se moram pogovarjati, ampak preprosto, a ne, pustiti tudi Gospodu, da me nagovori, da mi včasih ne vrže v steno, da bi poskušal to razumeti. Kaj ti tu ni odgovora, ne? Na trpljenje nimamo odgovora. In sva spet tam, ne? Tistim, ki Boga ljubijo, vse pripomore k dobremu. Kaj pa tisti, ki Boga ne ljubijo? Kako imamo pa takih ljudi, ki gre samo za Božje, za veliko noč v cerkev, pa še morda pod korom je. Ampak za vsakega, ne, sva na začetku najnega pogovora postavila Jezusa, njegovo usmiljenje, usmiljenega Jezusa, ki je treba to zlepiti. In Bog ve, kakšne okoličine so pripravili to osebo do tega, da je rekla, potem pa Boga niče vidi nikoga, ki tako trpi. Pustiti, ne, da me tudi to oblikuje, da vzgaja. Gospod Šliber, že mnogo let tudi pričujete o delu bolniškega duhovnika, o odnosu do bolnikov, njihovih svojcev in tako naprej. Bolniškemu osebju, zdravstvenemu osebju, zdravnikom družinske medicine, pa tudi na srednji zdravstveni šoli v Ljubljani dijakom ste omenili prej, ne? Ja, to je pa nekaj zelo lepega, veste, ko sem vsako leto v tej delavnici, kot rečejo, za duhovno vzgojo pri pouku etike, delavnica za razlago, kaj duhovnik dela pri bolniku, bodi si v bolnišnici ali domovi za ostarele, ali te bodoče sestre, ki bodo v ambulantah, ali zdravstveni tehniki. Ja, letos je ravno 20 let, kar prihajam na srednjo zdravstveno šolo. 11 je takih šol v Sloveniji. In velika želja, molite tudi vi za to, da bi vse bolnišnice, vse srednje zdravstvene šole povabile duhovne, ne mene, drugi več vedo, duhovnika, da bi prišel na te zdravstvene šole pri pouku etike. To je drugi letnik, to je samo ena ura v letu zanje. Je v Ljubljani 7 paralelk, tako da se pravi, da 7 ur sem bil z njimi in to so najlepše. In veste, če bi vam tukaj prinesel zapise, ki jim dam kot za domačo ali šolsko nalogo, eno minuto pred koncem ure, da napišejo, kakšnega duhovnika se želi, kako je izgledala ta ura. In veste, ko sem slabe volje pa utrujen, pa imam vsega dovolj, veste, tudi meni je včasih polno, kakor vam, a ne, vzamem tisti list, ki mečkene, pa piše en stavek, dva. In takrat se kar vzbudi mene veliko upanje in je spet spodbuda, da grem proti vrhom, se pravi, te kakšne korake, kakšne hoje, da skratka, veliko veselje mi je srečavanje z temi, ki se pripravljajo na poklic, medicinske sestre, zdravstvene tehnika. Sem povezan tudi z zdravniki preko Združenja slovenskih katoliških zdravnikov. So mi pred leti zaupali to nalogo duhovnega asistenta, tako da se srečujemo tudi. Drug drugega bogatimo. Če kdo misli, da jaz vse vem, potem rečem tisto, da nič ne vem. Ampak skupaj pa odkrivamo, da je lepo biti na svet, da je lepo biti v službi kot zdravnik, kot
sestra. Skratka, nekaj lepega. Nekaj lepega. Kot odgovoren za pastoralo zdravja pri Slovenski škofovski konferenci že toliko let, ste se že večkrat udeležili tudi srečanj papeškega sveta za pastoralo zdravja v Vatikanu, kjer se srečujete bolniški duhovniki iz vsega sveta, tako rekoč, ne, z vseh kotičkov katoliške cerkve, da tako rečem. Kaj obravnavate na teh srečanjih? Ja, če sem prej omenil gospoda Jaka Turšiča, salezijanca, ob tem ne smem mimo omembe gospoda dr. Jožeta, ki je odprl vrata tudi v Rim, in nam omogočil to, da se srečujemo z osebjem, predvsem so tam profesori, potem so duhovniki, je ravno škofov. Trontlja ste mislili? Mednarodni kadi... Ste mislili gospoda Trontlja? Ne, gospod Jože Štupnikar. Aha, Štupnikar. Je tisti, ki je doktoriral prav v Rimu pastoralo zdravstvenih delavcev, in je prinesel tudi res k nam, ne, tisto jaz nisem nič. Jaz sem bil samo duhovnik v Bene šole, kakšen seminar na Dunaju za par dni. On pa je prinesel to znanje in svak krasno smo delali, on strokovno, mi pa tako. In tudi je odprl to možnost te udeležbe na tej mednarodni konferenci teh delavcev. Različno ste vprašali, o avtizmu je bilo enkrat. Eno leto je bilo o redkih boleznih in take zadeve, ko so z 30-40 predavatelji so osmislili eno področje. Pa ni samo to, da smo tam dobivali. Jaz sem neuk v poznanju jezika, navadno sem sabo povabil še koga od zdravnikov, ki je za tisto področje bil bolj doma, predvsem pa tudi jezikovno, pa tako, da smo v tistih parih dneh res veliko predelali in prinesli potem tudi sem, bom rekel, to Lepo. Znanje, koliko se je to poznalo, ne vem. Jasno, da je tudi potem, smo imeli sveto mašo v baziliki svetega Petra in tudi papež nas je vse zadnjo leto, ko smo bili 2018, nas je prišel pozdraviti in takrat sem jim tudi to priložnost, da so se dali roko in med tako stisnil roko, da se vidi na sliki, kako je njihov prst čisto bel. Tako mi je zakrabil. Bog ve, kaj je mislil. Sem mislil, da ste hoteli reči, da še danes vas prst boli. Ne. Ampak Bog ve, zakaj morda je s tem rekel, ti še delaj, še nadaljuj svojo pot, dokler ti bo dalo. Še ostani tukaj, da te prizemlim. Tako, prizemli, to je zelo pomembno, veste. Ja. V bolezni moramo se vzeti res, tukaj sem, ne, nemočen. Tisti, ki spremljajo, ne moram zdaj govoriti nekaj visoko letečih misli, ne, ampak... Vodite tudi skupino v podporo bolnim za rakom, duhovnikom, redovnikom, redovnicam. Potem po slovenskih župnijah že toliko let vodite tudi razna srečanja za bolnike, invalide, tudi ostarele, ne? Kaj pa izkušnje na tem področju? To pa nekateri, ki spremljate to oddajo, morda se spomnite lepih srečanj, to je nepozabno zame. Včasih tudi po 20-30 na leto po različnih župnijah cele Slovenije in to so res lepa srečanja in takrat se mnogi spomnijo, kako sem jih v bolnici obiskal. Jaz pa videl, ne, poglej, sej ni moj obisk v bolnici bil tisti za konec. Glej, tukaj je lepo, morda na vozičku ali pa tako in ponovno tako srečanje. To so zelo lepa srečanja, ne? Zelo lepa srečanja, žal v teh zadnjem času ni bilo, pa upamo, da bo ponovno. To, kar ste pomenili, se pa res ne vodim teh srečanj, ampak sem imel to milost, pa nisem še povedal, ne, da sem pred 7 leti imel tudi raka sam osebno in sem bil operiran na prostati. In duhovniki, ki smo bili na tem ali pa so tudi zdaj, pa redovnice, res se srečujemo enkrat mesečno.
ne, ni to velika skupina, morda za 12 apostolov. In skupaj pridemo, pripovedujemo. Jaz težko kaj povem, kar se tiče moje napredovanje mojega raka, ker v bistvu se nič ne pozna več. To bo hoče, ne? To bo naredno. Tistim, ki Boga ljubi, vse pripomore dobremu. Ne? In so pa drugi, ki lahko na tem srečanju povedo, ne? In čutimo potem z njim. In pa potem še druga skupina, to pa vodi drugi duhovnik, Franci Alič, pa od lajke zbira tako, tudi mesečno. Leta 2014 ste bili imenovani tudi za lurškega kaplana, tako imenovanega. Ne? Od leta 2006, ko ste prvič poromali v Lourdes, so si vas kar nekako prisvojili za ta romanja. Zelo navdušeni ste nad temi romani v Lourdes, spremljanjem bolnikov, invalidov in njihovih svojcev. Ne? Ja, to je pa tako, če imaš nekaj rad, potem, če imaš rad, lahko še, bi rad še drugim omogočil. In ker so nekateri na vozičkih, težko gredo na bus ali pa na letalo. In sem, enkrat je bila sveta maša v kapeli med drugim in je bila tam na vozičku. V Lourdes sem bila. Kako? Na vozičku? Ja, s to skupino, unitalce iz Italije. Gorica, pa Trst. In z Gorico smo navezali stike in sem leto. Kdo pa je tista oseba? Tak, po telefonu se srečamo in že prvo leto romamo, leta 2006, z vlakom in pa z letalom. Tako da v vseh teh letih, 14 letih, se je zvrstilo okrog 1000 romarjev. Predvsem jasno gledam, da so to bolniki, invalidi, pa spremljevalci, pa zdravstveno osebje in to je res nekaj lepega. In ti v Gorici, od Unitalci, pa so prinesli potem lurškemu škofu Nikolaju to vest, da smo tudi v Sloveniji, tisti, ki se pridružujemo Italijanom v tem romanju, in so potem res me imenovali nadškofa Zoreta, za ljubljanskega nadškofa. Pol ure kasneje, isto leto, isti dan, 4. oktobra, pa za lurškega kaplana. In ko sem dobil od pokojnega, Bog mu daj vse dobro in hvala za vse v ranu, na škofu. Mi je takrat podelil tudi tako znamenje. Nisem škof, ampak včasih kdo od škofov pravi, da je moj lepše, kakor pa njegovo. In sem vprašal, kaj pa zdaj meni to sledi, ker sem lurški kaplan, ne? Morda bo tudi zanimivo, ne? Tukaj sem še v Sloveniji, se mi vidite, pa slišite v katehezah in drugače. Sem tukaj, ampak naj bi imel še bolj rad Marijo in naj bi še bolj rad imel bolnike. In zdaj, če hočem to uresničevati, lurškega plana, potem mora to biti. In Marija, hvala, da mi pomagate. Lepo, Marija v Lourdes imenujemo jo zdravje bolnikov in se predvsem v bolezni, v stiskah zatekamo k njej. V Medžugorju se je predstavila kot kraljica miru. Letos je 40 let, sedaj 24. junija 2021, 40 let Marijinih prikazovanj v Medžugorju. Imate kakšne posebne izkušnje tudi iz Medžugorja? Omenili ste Marija zdravje bolnikov. Veste, pa ne ozdravijo vsi. Romajo z veliko vero in zaupanjem. To je duhovno ozdravljenje, ne? Pa je to duhovno ozdravljenje. Mnogi lažje potem nosijo svojo bolezen, ali pa vozijo, ali pa spremljajo te, ki so potrebni. Ni vedno, zdravje je tudi to duhovno ozdravljenje. Ko ste mi vprašali, ne zdaj samo Lourdes, a tisto, kamor rad poromam, sem bil tudi v Fatimi dvakrat, tudi tam, veste, se nekateri poznate, ko se gre po kolenih, ne, in tako izkustvo sem prišel tja do kapele, pa sem pogledal, če imam še cele hlače, pa če ni znučeno na čevlih, no pa ni bilo, ampak je doživetje, ne, doživetje. Predvsem pa na takih, pa tudi v Medžugorju sem bil večkrat, na vse takih romarskih krajih začutiš, ne, da nisi sam v eni zakotni vasi, v župniji ali pa eni Sloveniji majhni, da si tam v tej množici, da vidiš, da je lepo biti cerkev,
da je lepo biti Jezusov prijatelj po Mariji. Da je tam veliko zelo zaupnih molivcev, ki klečijo z rožne vence v roki. In to je bistvo cerkve, ne, v tem občestvu. Imam tudi sam rožne venec pri sebi, ki mi je dal v Mariboru v obisku sveti Janez Pavel II. Lepo. Za take posebne priložnosti ga vzamem, ker ga hranim, da se ne bi preveč znucal. Čudovito, čudovito. Sedaj ste se tudi pripeljali mimo naše mariborske Betnave, kjer so sveti oče Janez Pavel II. Razglasili Slomška za blaženega pred toliko leti. Že ste omenili, čeprav se najin čas že izteka, za ta pogovor, da ste tudi redno službujete na Kredarici, ne? In to največkrat na praznik Veliki Šmaren, praznik Marijinega vnebovzetja. Ne? Ja, rad. V našem duhovnem življenju je dobro, ne, da vemo, da se moramo povzpenjati. Da ne smemo biti, na, papež pravi, na kauču, ampak moramo hoditi. V vsakem primeru hoditi, delati. Če možno od dobrih, ob dobrih ljudeh, te drugo, in moramo imeti cilj. Ne gre zdaj izmeraj za to, da prideš na Triglav ali pa to, da se poročiš, da končaš tudi, da zdraviš. Se pravi, hoditi, delati je treba ob dobrih ljudeh in cilj moraš imeti. No, to je mene tudi vodilo, ne, da sem že vse skozi leta, že kot bogoslovc, pa potem kasneje, ko sem še malo vse staral, sem še bolj rad šel v višine. Tako tudi moramo delati, ne, za duhovno življenje, da moramo imeti vedno višje. Ne? Nismo stvarni samo za pretlehnost. In to me je vodilo, tako da sem zdaj že več kot 20 let redno mašujem, vodim slavje za Marijino vnebovzetje na predvečer, ko je blagoslov celi Slovenija, vse štiri strani, to ste tudi vi deležni, pa navadno tudi pozdrava. Potem na sam praznik zjutraj, tam okrog 7 ure, morda me slišite. Daj. Preko radija Ognišče, ne? Preko radija Ognišče. In potem sama sveta maša na praznik. In ko sem tako, kot prej za bolnico, sem postal viden, ne? To ljudje opazijo in Franci Urbanija, ker smo res mu hvaležni triglavskemu župniku za njegovo požrtvovalno delo na Kredarici, je potem rekel, da bi nekdo drug prevzel to. In spet škofija je slišala in potem meni to zaupala. Naj ostaneš liber. Pred 2 letoma, da skrbim za svete maše na Kredarici. Lepo, lepo. In ker sem že v teh letih, ne morem tako kot Franci Urbanija biti tako prisoten. Ampak še zmeraj se povzpnete na vrh Triglava, vidimo na fotografiji, ne? V vseh letnih časih, ne, ne moram iti gor. On je imel, čez celo poletje so bile svete maše, v nedeljah zvečer, nekateri ste morda bili. Zdaj pa redna maša je samo, če od tega se odločili, 5. avgust, Marija Snežna, 14. 15. avgust, Vnebovzetje in Marijino rojstvo, 8. september. Lepo. Sicer pa je, lahko pride vaš duhovnik, pa vi z njim, kadarkoli in lahko mašujete. Pa še nekaj, za letos smo dobili dovoljenje od ministrstva in vojske, da s helikopterjem poromamo za bolniki na Kredarico. Ker pa je zdaj še toliko snega, smo morali to odložiti. Morda nam bo dalo, mislite in molite tudi za to, da bi morda ta na jesen poromali z enimi 30 na Kredarico. Čudovito. Gospod Miro Šliber, Sveta Mati Cerkev ni spregledala vaših velikih prizadevanj na tem področju, predvsem za bolnike, za težko preizkušene, zato vas je tudi nekako nagradila in počastila že pred leti z naslovom Monsignor, papeški kaplan. Celo po izboru bralcev neke revije v Sloveniji ste postali dobrotnik leta pred nekaj leti. To so lepa priznanja za delo duhovnika. Kaj pravite? Najprej bom to povedal glede papeškega kaplana. Velikokrat pridem k bolniku, ki mu podelim tudi papeški blagoslov s popolnim odpustkom. In ko imam pač to, kakorkoli ste rekli, da tudi sem papeški kaplan, še z večjim veseljem podelim popolni odpustek po papeževem namenu, ne? Lepo. Kot papeški kaplan.
To pa, da če kje opazijo, pa ne gre toliko meni, ampak tistemu, ki mi je to poslal, to dal in tako, da se ne kičam s temi naslovi, ampak preprosto sem župnik, ne, nisem župnik, bil sem župnik bolniški, zdaj sem pa preprosto duhovni oskrbnik v pri Marijinih sestrah na Dobrovi, kjer imam vsak dan svetomašo, od tam pa sestre rečejo, se te ni nikoli doma, ampak imam garažo, ki so vrata zaprta, tako da niti ne vedijo, kam se odpeljem. Sicer pa zelo veliko hodim in ko ste že omenili Lourdes, ker nismo mogli lani in letos iti v Lourdes, si nabiram kilometre po uri v ta gost nad samostanom, tako da zdaj se vračam 3000 in to kilometrov je iz Dobrove v Lourdes in se že vračam, sem že v Sloveniji, po kilometrih, morda bom v 14 dneh se vrnil že domov v 3000 kilometrih. Hvala Bogu. Lepo. In molim za vas, veste, takrat mi potjo. Lepo. Čeprav imate sedaj že okoli 10 let naslednike na bolniški župniji, to so minoritski bratje v Sloveniji, v Ljubljani, ne, pri Svetem Petru, pa vendar vi ste ostali še naprej zelo dejavni na področju pastorale, ste še zmeraj pomočnik v Bevkah, pa na župniji Dobrova pri Ljubljani, pa še marsikje druge, kjer vas potrebujejo, priskočite na pomoč. Ne? Včasih boljše, da ne bi vedeli, ker kot spovednik. Ker rečejo, lej, se nima kaj dela, pa posod je. No, ampak hvala Bogu. Veste, v knjigi, ki je zelo priporočam, Boža Rustja, mehno za reklame, ne, ki je prav te zgodbe v žalosti, je tam ena zgodba tudi. Opus. Coronat finis opus. Konec. Dobro, vse dobro. Tudi, če ni prej bilo tako, poskušam komu pomagati, če se vrneva na začetek, ne, da je njegovo življenje, čeprav ni bilo prej, ne vem kako, ampak da mu pomagam, da je njegov konec lep. Se pravi, konec, okrona, vse delo preteklosti. In če komu kaj, pa seveda tudi sebi, in potem sem hvaležen Bogu, da... Več pa lahko preberete, ja, teh zgodb v teh knjigah. Čeprav morava opozoriti, ne, konec dobro, vse dobro, to je res, ne, vendar ne tako, kot reče kdo od ljudi, ki morda malo preveč posvetno razmišlja, na Boga še ne bom mislil, sedaj to pride na koncu, ne, sedaj še bom živel, užival. Zato pa nismo samo duhovniki povabljeni, pa ste povabljeni tudi vsi drugi, pri krstu, pri birmi smo postali Jezusove priča in smo poklicani, da k temu spodbujamo. In tudi en takle pogovor, pa vse vaše oddaje, ja na koncu moram iskreno se zahvaliti televiziji Exodus, če kaj in če kakšen dar komu priporočam, da ga daje prav Exodusu, da lahko spremljajo sveto mašo, pa toliko. Rečejo včasih bolniki, da smo bili pri treh svetih mašah. Jaz so navadno samo porejeni. Oni so pri treh na Exodusu. Zato jaz mislim, da lahko tudi v imenu vseh vas, gledalcev in gledalk, rečemo iskrena hvala Exodusu za to. Bogu hvala. Najlepša hvala, da ste bili naš gost, gospod Miro Šlibar. Iskrene čestitke za vsa vaša dosedanja prizadevanja. Želimo vam, da bi ostali zdravi in še dolgo na svojih nogah, da bi lahko še veliko dobrega storili za tiste, ki so pri nas, v naši družbi, v naši cerkvi najbolj potrebni. To so resnično bolniki, invalidi. Morda tisti, ki na iskredarce, na Veliki Šmar ne dobite blagoslova, pa bom kar zdaj vam dal. Na vse vaše domove, vaše bolniške poste in invalidske vozičke. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Naj vas blagoslovi in spremlja. Vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala. Dokler nam bo dano. Tako. Hvala lepa še enkrat za vaše gostovanje na našem programu in tudi vam, spoštovani gledalci, hvala za pozornost.